Tako, spoštovane dame, spoštovane gospodje, nocoj v oddaji pozdravljamo tudi splošno športno društvo iz Tržiča, kjer telovadijo same dame. In ob nama je zdaj 92-letna Draga Koren. Dobar večer. Dobar večer. Gospa Draga, tudi sam sem ostrmel, ko sem izvedel, da jih imate že lepih 92. Kako to, da ste se dame pri vas pa odločile, da boste telovadile v skupini? Lahko bi ne vse zadnje vsaka doma? Ja, pa ne. Ja. A veste koga? Tržič je tak kraj, da se rad družimo in tako smo mi, starejše mladinke, se priključile športnemu društvu Tržič in že lahko rečemo, da okrog 30 let redno telovadbo. Seveda se sestav malo menja, malo je hudi, da za večno, kakšne nove pridejo, nekako z voditeljico Zoro pa kar ustrajava. Uh-huh. Ne vem, kakšen žegen imava nad zboj. Jaz vem, da vam, Draga, telovadba zelo dobro pliva tudi na vaše razpoloženje, kaj ne da? Ja, pa na dobro voljo. Na dobro voljo in predvsem, ker ne samo Da se razgibaš, tudi tle noter najdeš eno zadovoljstvo, eno srečo, druženje, pa smejemo se rade. Draga, zato jaz predlagam, da bomo to počutje zdaj prenesli tudi na vse naše obiskovalce pod Avsenikovo Marjelo. Velja, Draga, vi se kar pridružite skupini. Ja, gospodje in dame, ne vem, kaj čakate. Stanimo. Kar ostante, kar po koncu. Vsine noge. Ja. Telovadbo bo vodila 93-letna Zora, velja, tako da Darja pridi. Uh-huh, aha, tudi mi ga takole, a greš tja bolj, Trše stoj. Zora, ko boste pripravljeni, začnimo s telovadbo, velja? Ja. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4. Bravo, gospa Zora! In kako pravi vaše in naše geslo? Kako pravi? Zdrav duh! V zdravem telesu. Lahko ostanete, lahko sedete. To ste bili 92 in 93 let stari gospe in to so bile telovadke splošnega športnega društva iz Tržiča. Ampak še bomo telovadili v naši oddaji zdaj v nadaljevanju.